A se ti zdi, da človek kot trpi, da boljš ustvarja? Ti moraš občutiti bolečino, grenkobo. Matej, kot klasični glasbenik, se ti lahko sproščaš ob klasični glasbi? Jaz praktično glasbe več ne konzumiram. Malo bom pokopan, kar se tiče oboje. Zdi se mi, da je vodenje nekaj, kar mi je bilo položeno v zibelko. Glede na to, da ne morem jaz transponirati, vidva pa znata, bom, če ostanem v S-u, ok, ko govorim, vse bo nekako, bom že. Dan danes je vse copy-paste, moralo bi pa biti copy-faste, ne, copy po sebi, odkri to, kaj si. Spoštovane in spoštovani, v današnjem podcastu N23 Bis gostim priznanega kreativca, razprodanega predavatelja na področju sodobnega duševnega zdravja, avtorja knjižnih uspešnic Aljošo Bagolo in nekdanjega prvega obojista orkestra Slovenske filharmonije ter direktorja Slovenske filharmonije in umetniškega vodjo orkestra Slovenske filharmonije Mateja Šarca. Spoštovana gosta, lepo pozdravljena. Enako. Aljoša, prvo vprašanje, vedno enako, se mogoče spomniš momenta, ko si se prvič v življenju spoznal s klasično glasbo? Ja, v bistvu smo živeli še pri dedku in babici in v kuhinji, kjer je bil tudi posajen televizor na najbolj vidnem, očitnem mestu, je poleg štedilnika bila omarica za drva in nekega dne stopim v kuhinjo in moj brat stoji na tej omarici in z slamico od slame dirigira. In na televiziji Slovenija so pogosto predvajali klasično glasbo in to je bila ali bila neka matineja, nokturno najbrž ne, ker bi pol najbrž že oba spala. Mm-hmm. Ampak vem, da me je ta njegova poza dirigenta pred televizijo tako prevzela in v naslednjem hipu sveda tudi glasba, ki, ko sem se obrnil in strmel v ekran in je prihajala ne, od simfonikov, je bila nekaj čarobnega. Tako da sem to potem kombiniral z očetovim gramofonom in njegovo zbirko plošč, med katerimi je bila tudi ena italijanska šansonska izvedba, ne vem katerega komada, ki se je pa začel z zelo tako klasično uverturo in vem, da mi je tisti violinski del prav tako vedno naježil kožo in če bi takrat imel že dlake, bi najbrž tudi te stale po konci. Ampak zanimivo je, da ti oči padu, oziroma ti je padla vloga dirigenta, ja, ne, vloga ja. Vodje. Ne. Res je, res je. Zdi se mi, da je vodenje nekaj, kar mi je bilo položeno v zibelko in sem se moral do tega dokopati, seveda, ko gremo skozi te faze odraščanja in razgrajaštva, eksperimentiranja, spoznavanja sveta, ker je dobro, da predvsem spoznaš tudi sam sebe, svoje meje, svoje zmožnosti, svoje priložnosti in na to to vnaučuješ, zdaj dobesedno ali metaforično, v siceršnjem življenju. In ta vloga dirigenta, kreativnega dirigenta, je pravzaprav nekaj, kar je moje življenje zaznamovalo, obogatilo in prineslo ogromno, ogromno navdušenja. Čeprav sem se iz te vloge potem prisilno ali pa manj prisilno tudi upokojil. Matej, tebe glasba spremlja že celotno življenje, a je oboa tisti inštrument, ki ti je ulila ljubezen, strast do klasične glasbe. A je bil že kakšen inštrument pred obo? Kje pa? Oboa. To je samo trpljenje, zauze, jok. Ja, tudi soli oboje to v glavnem ponazarjajo ne, v literaturi. Ne, zanimivo je, Aljoša, ki si to povedal, ker če dovolj ta bom mečkano obrnil zdaj tole vprašanje. Ti si se očitno v ranem otroštvu znašel oziroma videl na področju vodenja.
Ne? Jaz sem sicer začel najprej s harmonikom, kasneje seveda z obo in obakrat to ni bila vodstvena funkcija. Ne? Sem bil eden izmed mnogih v harmonikarskem orkestru, kasneje v simfoničnem orkestru. Poslušal sem dirigente, poslušal sem profesorje, mentorje komorne glasbe in tako naprej in pravzaprav nisem imel nobenega motiva za to, da bi lahko vodil. Ne? Ampak oprosti, hočeš reči, da biti solo obojist v orkestru, da v tej vlogi ni nobenega ja, vodenja. Je, to kaj? Seveda je, ampak ja. Solo obojist sem šele postal pri svojih, ne vem, 25 plus letih. Ne? Do takrat pa ne. In do takrat sem bil zelo poslušen, zelo vodljiv, če lahko tudi temu tako rečem. Ne? In vse skupaj je prihajalo zaradi določenih potreb. Očitno so bile okoliščine takšne, da je bilo z moje strani pričakovano, da bom postopoma začel določene stvari voditi in tako sem seveda najprej vodil manjše ansamble, bil sem solist, potem sem, kot si že povedal, postal solo oboist, ki mora seveda voditi svojo sekcijo in večinoma tudi celno pihalno sekcijo. Večkrat je ravno oboist tisti, ki je najbolj na udaru v orkestru in mora pravzaprav zastopati polovico, zadnjo polovico orkestra nasprem dirigentu, koncertnemu mojstru, nekako tudi uveljavljati lastne interese, malo grdo rečem, ne? Ampak vse eno, v vseh teh situacijah, ki jih je potrebno reševati, je potrebno seveda, da ima ta del korpusa nekega zastopnika. Uh-huh. Ne? In to sem počel potem več ali manj po potrebi. In se postopoma razvijal v to smer, tako da sem nekako to mojo otroško zakrnjenost očitno premagal. Si zdaj oboist v pokoju? Ja, najmanj. Ja. Kmalo bom pokopan, kar se tiče oboja. Ja, zelo malo igram oboja zdaj. Zelo malo? Ja. Aljoša, ti si pa upokojen kreativni direktor, ne? Zdaj si v prvi vrsti predavatelj, knjižni avtor. Kakšna je razlika v tempu, harmoniji, v frazi med tema dvema vlogama? Ja, z Matejem sem očitno zamenjala vloge. Ne? Ja. Ti si šel od oboista do direktorja, jaz pa od kreativnega direktorja do sajboista. Kako govorim, sajbo nekako, bomo že. Meni se zdi, ne vem, če imam prav, ampak zdi se mi, da se orkester oglušuje na obo, na ton A. To drži. Ker je to najčistejši ton. A imam prav? Drži. Odlično. Ja. In v bistvu je meni zvok oglaševanja orkestra eden najljubših zvokov v življenju. To prav uživim, zato ker se nekaj pripravlja, ker se bo zgodilo nekaj veličastnega, ker bo v ospredje stopilo brezhibno sodelovanje, ker bo nekdo moral to vse držati skup, voditi, določati tempo, strukturo. Spomnim se enega izjemnega Nike-jevega oglasa, kjer se na prizorišču atletskega, ne vem, svetovnega prvenstva ogrevajo vrhunski atleti. In vse je zgolj podloženo z zvokom oglaševanja orkestra. In to je fantastično, res. In zato vsakič, ko ne vem, smo dobili naročilo, ko pa sem prišel v kreativni oddelek, je bila ta vznesenost, oziroma večinoma, no, ki je seveda simptom tega skorajšnjega kipenja energije. Ne? Pač orkester mora biti zvest partituri, dirigentu, skladatelju. Skladatelj je bil zvest neki višji sili, ki mu je narekovala, da skozi svoj genij sporoči nekaj, kar je na višji ravni in če temu dodam izjemno Einsteinovo misel, se pravi, rešitve se vedno zgodijo na višji ravni od tiste, na kateri so pač težave, ne, se pravi. In to se mi zdi pomembno razumeti tako pri kreativnem ustvarjanju. Da moraš ti vedno iti en nivo niše, više, se pravi, oddaliti se od težave, povedati zgodbo opolnomočiti, dati smisel. Ne. In to se mi zdi, da so presečne množice kakršnega koli kreativnega udejstvovanja v katerikoli izmed industrij. Koliko številčni orkester si imel v kreativi, oziroma si jim dirigiral, dajal intonacijo? Koliko je bilo to ljudi? Se pravi, oglaševalski oddelek je štel tam okoli 40 do 50 članov, čisto kreativno jedro tam okoli 25, potem pa v različnih etapah podjetja, ne vem, tim 100, 150, za regijsko strukturo tudi do 400. Ne. Matej, koliko ljudi je v Slovenski filharmoniji?
Zaposlenih nas je 154, od tega je 97 zaposlenih v orkestru, 38 v zboru, preostanek so pa tako imenovane skupne službe, se pravi administracija. A klasična glasba v tako velikem timu, Aljoša, vpliva na kreativnost? Se je kdaj zgodil, da ste bili v ekipi, prišli ste do nekega zidu, ni šlo naprej, ni bilo dobre ideje, ste imeli kaj pauzo, ste šli na pivo, a ste kdaj tudi poslušali klasično glasbo? Jaz moram priznati, da še v življenju nisem bil pijan in tudi piva nisem razen v gostilni družinski okusil tam od 4. leta naprej, tako da so drugi šli kdaj na pivo. Ne? Jaz sem pa pogosto, ker sem imel pač kot vodjo tudi svojo pisarno, svoj relativni mir, no, čeprav je pisarni vedno kdo ždel ali trkal na vrata, ne, s čimer se zagotovo mu te lahko poistoveti. In tam je bila obvezna pač zbirka glasbe in med to je kraljevala klasična glasba. Mozart je seveda takšen, ki požene kreativne sokove, potem od razpoloženja odvisno Bach, Beethoven in pač meni je ful lepa Handlova sarabanda in sem si jo pogosto zavrtel tak za tako totalno umiritev. Drugi kolegi so pa bili podvrsta, ki jo jaz imenujem slušalkari. Se pravi, vretenčari, nevretenčari, slušalkari in v bistvu na eni točki so vsi pač začeli uporabljati slušalke, zato ker pač v neki fazi inkubacije ideje, ti potrebuješ mir, ti potrebuješ alfa stanje in tišina je tvoj zaveznik in zato ni čudno, da Mozart pravi tudi, da je glasba pravzaprav zgolj tišina med notami. Ne? In zato rabi vsak svoj mehurček, rabi v bistvu svojo odmaknjenost od vseh impulzov, dražljajev, dinamične industrije, ki že v osnovi zahteva celega človeka fizično na sestankih, kaj šele, da lahko ti vmes se potunkaš v ta svet, kjer se kreativnost dejansko zgodi. In tako je vsak pravzaprav prebival v tem svojem zvočnem in eteričnem mehurčku in jaz v to nisem posegal. Kaj so si pa vrteli, pa je seveda njihova intimna playlista, ampak ne dvomim, ker je bilo tudi v ekipi veliko glasbenikov, da je klasična glasba bila pogost spremljevalec. Matej, kot klasični glasbenik, se ti lahko sproščaš ob klasični glasbi ali jo zelo pozorno poslušaš, analiziraš, ocenjuješ samega izvajalca? Kako je to v Slovenski filharmoniji, kako se sprostite? Ja, minili to, ko smo prej govorili o upokojenosti in pokopanosti, to velja tudi za mojo konzumacijo glasbe. Jaz praktično glasbe več ne konzumiram do te mere, da bi rekel, želim si potešiti neko žejo. To se mi mogoče zdaj zgodi še enkrat na leto ali na dve leti. Sicer pa je glasba dejansko postala tisto sredstvo, s katerim se vsakodnevno ukvarjam. Moram ocenjevati, moram primerjati, moram razmišljati, kako določene programe dopolniti, razviti, kako projicirati vse skupaj na občinstvo, kateri del strukture občinstva bo zdaj dobil tisto, kar si želi in te preobremenjenosti z glasbo je toliko, da ne pride več upoštev čisto nič drugega kot tišina. Pauza. Pauza. Res, ja. Aljoša, seveda ne morava iti mimo tega, da si šel čez preizkušnjo izgorelosti. A je bila klasična glasba ali pa glasba nasploh tudi ena od tistih stvari, ki ti je pomagala iti čez to oziroma ki je blagodejno pozitivno vplivala na tvoje telo, na psiho? Absolutno, absolutno. Glasba je bila en izmed mojih ključnih zaveznikov v okrevanju po tej res sila neprizanesljivi preizkušnji. In glasba ima zdravilen učinek, če prihaja izpod peres, prstov in drugih čutov nekoga, ki je bil soočen z določeno bolečino v življenju. In seveda je spisek skladateljev, ki so prestali, ki so se pregrizli in pregarali skozi res, res hude življenjske preizkušnje, izjemen.
In spomnim se filma Shine, ki govori o Davidu Helfgotu, pianistu, ki je se spopadel z zalogajem Rah 3, Rahmaninov koncert številka 3, ne, s tem monstrumom in je tam doživel pravzaprav zlom, adrenalni zlom. In če nizamo še tu tudi, ne vem, Rahmaninova in njegove izkušnje, ne, težke preizkušnje v življenju, kaj je dejansko kritika njegovega prvega koncerta sesula do konca, kako si je komaj pravzaprav uspel povrniti si dovolj zaupanja vase, da je lahko nadaljeval in potem vse te velike nesrečne ljubezni. Zdaj bi lahko nizali, vsi vemo zgodbo o betonu in tak dalje, da ti takšen človek in takšen genij to vtke v svoje sporočilo in da ta zdravilni učinek pride že prednaložen v samo skladbo, v samo mojstrovino, v karkoli že. In zato je pravzaprav to, da se kdorkoli, ki ne samo, da je v določeni stiski ali pa na določeni preizkušnji, ampak v vsakdanjem življenju, opolnomoči z glasbo, z njeno močjo, z njeno veličastnostjo, veliko, veliko stvari zase. A se ti zdi, zdaj, ki si omenil skladatelje, da so šli čez neko preizkušnjo, a se ti zdi, da človek, ko je v neki preizkušnji, kot trpi, da boljš ustvarja? Ja, jaz mislim, da je to v bistvu tak romantični destilat vseh teh zgodb. Umetnik mora trpeti. Zdaj, seveda, fajn je, da se vprašamo, kaj je cilj. Če je nek evolucijski cilj to, da se izboljšujemo kot vrsta, kot predstavniki določene oblike življenja, kar pač ljudje smo, potem je nujnost premagovanja določene stiske v življenju pač zagotovo prisotna. In jaz zapišem, da stiska ne stika za bolečino, ampak za našo veličino. Ne? In tu se mi zdi, da leži ta receptura, ki jo tako romantično poveličujemo. Ne? Se pravi, ja, ti moraš občutiti bolečino, grenkobo, dati skozi neko pot trpljenja, zato ker se s tem ponovno rodiš v obliko, ki ti je v resnici namenjena. Se pravi, to je pot samo spoznavanja, to je pot samo odkrivanja in jaz mislim, da me je pravzaprav tudi ta izkušnja spremenila v boljšega vodjo, v boljšega vodjo svojega življenja, ki je znal potem postaviti se zase, zastopati neke svoje potrebe, postaviti meje bolj pravočasno, bolj zdravo, bolj delujoče in spoštljivo. Tako pravzaprav, ko pogledamo nazaj na delec, fraktal ali kar celo svojo pot, ugotovimo, kako je ta nujnost teh preizkušenj tista, ki nam življenje šele usmisli. Ker če je samo preprosto, če je samo enostavno, nima smisla. Ne? Tudi glasba ima različen tempo, različno dinamiko, koncerti imajo tri različne stavke, vsaj. Ne? In vse to nakazuje pravzaprav flirta in infiltrira življenje v nek produkt, v nek izdelek. Naj to glasbeni, naj to pripovedni, karkoli že. Matej, kdaj orkester boljši igra, ko je dobra volja ali ko je mogoče, ko pride do kakšnih trenj v orkestru, imaš kakšno izkušnjo s tem? Ja, to je mogoče nekoliko enoznačno zdaj bilo vprašano, se pravi, ne bi mogel tega kar združiti v to, da kadar je orkester dobre volje, kadar so pogoji dobri, da bo takrat boljše. Seveda, danosti so v tem primeru boljše. Vendar pa, točno tako, Aljoša, kot si rekel, ne samo stiske na osebni ravni, ampak zdaj v orkestru, če rečem, težave. Enostavno težave, ko enkrat orkester se začuti povezanega na neki kritični točki, a ne? In ta kritična točka je lahko, so lahko čist slabi klimatski pogoji, lahko so kakšna trenja. Recimo, lahko je tudi konc koncu, imeli smo vrsto primerov, ko se je kolektiv znašel v brezizhodni situaciji in takrat
takrat so mogoče boljši pogoji dani za to, da pride do dobre izvedbe, ker enostavno 90-100 ljudi bolj drži skupaj. Ne? In takrat pride do določenih povezav, emocionalnih in tudi razumskih, ki jih prej posameznik mogoče sploh v tem kontekstu, v tem kolektivu ni odkril. Lahko tudi nekdo, s katerim se človek sploh ne razume dobro, pa praktično 10 let ne spregovori besede. Tudi to obstaja, če v stočlanskem kolektivu, ki ima za svoje osnovno orodje komunikacije igranje in neverbalno komunikacijo. Mm. A ne? Enostavno pride do tega, da si ljudje po 10 letih recimo tako kot še nikoli sežejo v roke ali pa se objamejo, ne? Pa se si izrazijo spoštovanje, priznanje. Mm. To so lepe stvari. Ne dvomim. Absolutno. Ne dvomim. Pri vama mi je zelo zanimivo to, da sta oba, ko sta bila malo mlajša, no, bila zelo uspešna tudi v tujini. Ne? Aljoša, ti si dobil ogromno priznanj, ogromno vrhunskih rezultatov. Si dosegel v tujini, Matej, študiral si v Freiburgu, igral tudi v Freiburški filharmoniji, kot solist nastopal po celem svetu. Ampak zanimivo je, da pa oba sta se pa vrnila v Slovenijo in oba ustvarjata v Sloveniji. Dostkrat slišimo, da Slovenija je majhna, Sloveniji ni dovolj publike, se v majhni državi se ne da nič narediti, ampak dejansko več kot očitno se v majhni državi da zelo, zelo veliko narediti. Se da dobiti veliko dela, toliko dela, da še telo da tvoje izboriš. Ni zdržalo. Ja. Kaj je vajeno mnenje? No, a v majhni državi je težje dobiti publiko oziroma se boriti za naročnika, ali lažje? Zagotovo je, ne vem, magnetizem tvojega doma, tvojih korenin, tvojega bistva takšen, da nenehno piha na tvojo dušo in te vabi. Uh-huh. In zdi se mi, da pač je tudi osnova duševnega zdravja to, da pripadamo, da znamo sodelovati v dobrih, zdravih odnosih in da smo nečemu predani. In ko si doma, ko si pač obkrožen z ljudmi, ki delujejo z podobnega psihogenoma, v resnici, že tako okorno to poimenujem, se te stvari lažje zgodijo. Ne? Ampak hkrati za tem, da ti je ta del precej lažji, da ti je ta del precej bolj domač, je bolj znana tudi patologija. In to pomeni, da si hkrati že bolj prednastavljen na to, da ti bo marsikdo želel očitati uspeh, ga diskvalificirati, se o njem preizpraševati tako in drugače. Zato se moraš ti zavedati, da en del tebe v resnici to bolečino spet potrebuje. Ne? Da smo tak naštimali, da moramo pa malo trpeti. Ne? In ko znaš med tem dobro in lepo preklapljati, se ti seveda razodene ena druga možnost. Ker recimo, ne vem, jaz kot predavatelj, kot čutim to, kar zmorem, znam in kar lahko prenesem, bi si želel trenirati na nivoju, ne vem, Luke Dončiča. Jaz bi želel vsak dan imeti vrhunski drill, vrhunskega trenerja, zato da pač pridem na oder in da je to popolno. Ne? In zato se ne sramežljivo držim zgolj pač, pa ne, da bi Slovenija prenesla katerikoli standard. Aha, v Sloveniji pa lahko priješ pa malo pametuješ na odru in je to. Ne, niti slučajno. Tudi to hočem biti najboljši. Ampak se ne branim tega, da bi, kot je tudi pač moj načrt, da grem na tuje odre, da pač zdravo rastem. In česar se pri nas mogoče ne zavedamo dovolj, je to, da je zdrava rast to, da si vedno malo izven področja svojega udobja. In to je v Sloveniji včasih težko zagotoviti, ker pač je področje udobja se zelo hitro zgodi, zelo enostavno ga vzdržuješ. Rasteš pa samo tako, da si vedno 10% nad svojimi trenutnimi zmožnostmi. Ne? In tudi jaz sem se mogel od tega, ko sem bil, ne vem, kreativni superman in na to strmoglavil,
se znova postaviti na noge točno za temi drobcenimi koraki. Trenutno so moje sposobnosti to, kako grem čez to, kako izboljšam svoje odnose, kako se ukvarjam sam s sabo, kako rastem. Ne? In to se mi zdi, da je nekaj, kar je pogojeno za tem, da si blizu tvoji družini, da si v okolju, kjer si znaš najti varno zavetje in tako dalje. Ampak potem moraš spet pobegniti, spet moraš iti ven, spet se moraš izpostaviti, spet moraš biti v nekem zdravem dvomu, spet moraš biti pod nekim viharjem kritike ali pač neke kritične pozornosti, no, če temu lepše rečem. Ker to je rast, zato moramo biti znat doma in tudi stopiti čez planke. Matej, Slovenska filharmonija raste že od leta 1701. Ne vem, če ljudje to vedo, ampak to je ena najstarejših kulturnih inštitucij v Evropi. Glede na to, da je Evropa zibelka klasične glasbe, se mi zdi to en tak fenomen za eno majhno Ljubljano. Ja, to pove, da umetnost obstaja povsod. Ni potrebno, da umetnost vedno, bom rekel, zagotavlja aristokracija, v preteklosti kralj ali pa vojvode, plemiči. Umetnost je zagotovo sestavni del vsakega posameznika, to je potreba, ki jo vsak v sebi ima, izražajo na različne načine in na različne načine seveda tudi poteši to potrebo, vendar pa v tem pogledu menim, da Ljubljana ni bila leta 1701 ničemer drugačna kot druga mesta, drugi kraji, kar je v tem primeru očitno je, da se je takrat na en način glasbeno življenje organiziralo, formaliziralo in da so potem, kako bi rekel, nasledniki tistih, ki so se takrat zbrali in ustanovili to Akademijo Filharmonicorum, moram povedati, da je bil eden najbolj zagrizenih in najbolj angažiranih članov Akademije Filharmonicorum po poklicu dimnikar. In torej, še en dokaz, da smo si to v tem pogledu vsi ljudje praktično enaki. In ja, lepo je seveda slišati in brati in razlagati turistom in glasbenikom, ki pridejo v Slovenijo, da je ta hiša sicer zgrajena mnogo kasneje, zaradi različnih razlogov, med drugim tudi požar ob koncu 19. stoletja, da nosi v sebi takšno tradicijo. Ja, ja. Ampak moramo hkrati tudi vedeti, da obstajajo izvrstne inštitucije, ki cvetijo, ki so naredile ogromno, ki so stare 100 let ali pa 50 let in enako spoštovanje gre tudi tem inštitucijam. No, končuje se zdaj koncertna sezona 2023-2024, smo na pragu nove sezone 2024-2025, nam lahko mogoče izdaš kaj od koncertov, ki se nam obetajo? Zelo na kratko bi povedal par novic, ki jih bomo objavili sicer tudi kasneje v medijih in na naši tiskovni konferenci. Vendar pa najpoglavitnejša novica je ta, da smo si v Filharmoniji izbrali dve umetniški vodi oziroma dva glavna dirigenta. V zboru Slovenske filharmonije bo to Stephen Layton in v orkestru Slovenske filharmonije Kahi Solomnišvili. Prvi prihaja iz Anglije, drugi prihaja iz Gruzije. Z obema sta oba korpusa že sodelovala in praktično izbrala in potrdila njuno ustreznost in si zelo želita sodelovati s tema dvema dirigentoma, ki bosta v večji meri seveda tudi potem vodila koncerte. Hkrati imamo v prihodnji sezoni vrsto lepih dogodkov. Uvajamo tako imenovani veliki abonma, s katerim želimo omogočiti našim najzvestejšim obiskovalcem bolj ugoden nakup ali zakup vseh koncertov praktično Orkestra Slovenske filharmonije. Potem imeli bomo naš klasični abonma, torej filharmonični klasični koncerti bodo v celoti namenjeni glasbi Johannesa Brahmsa, ki je tudi častni član Slovenske filharmonije oziroma njene predhodnice filharmonične družbe. Izvedli bomo vse štiri simfonije, oba klavirska koncerta in vrsto drugih skladb.
obeležili bomo 90-letnico dveh verjetno najeminentnejših skladateljev slovenskih, to sta Lojze Lebič in Vinko Globokar, tako da to so nekako programski vrhunci prihodnje sezone. Aljoša, ti si mojster oglaševanja. Kako gledaš na vse te projekte, ki jih ima Slovenska filharmonija? Se pravi, od zdaj v juniju se začne tudi filharmonična hit parada na Ljubljanski tržnici, v koncu avgusta imamo koncert, oziroma je koncert, otroški koncert, otroški abonma v Živalskem vrtu. Kako gledaš na to? Je po tvojem mnenju, kot strokovnjak na tem področju, je po tvojem mnenju to prava smer? In kam se lahko greš še naprej, ne, v tem hitrem tempu, ki ga imamo ljudje? Pred časom sem zapisal, da če ne škripa postelja, škripa v razmerju. Se pravi, na ravni partnerskega odnosa. In k temu lahko dodam, da če ne špila muzika, molči srce. In zato je glasba univerzalno zdravilo za marsikaj, ki v sodobnem svetu, kjer je duševno zdravje ogroženo na epidemični ravni, sploh duševno zdravje mladostnikov, in to govorim tudi kot ambasador prvega nacionalnega programa duševnega zdravja proti destigmatizaciji, iskanju strokovne pomoči tudi za mlade, in vem, kako hude so te stvari. Je zato pomembno mogoče sebe razčleniti po nekih osnovnih potrebah. In dan danes smo prepojeni z silovitostjo informacij, z v bistvu nenehnimi vdori, ki nas nekako potiskajo v stran od samih sebe. In zato, če razumemo tudi za stališče, ne vem, osnovne psihologije, kako pomembno je, da ljudje delamo tisto, kar nam je všeč, tisto, za kar smo mogoče rojeni. Ne? In kot zapišem, dan danes je vse copy-paste, moralo bi pa biti copy-faced, ne? Copy po sebi, odkri to, kaj si. In tu imaš toliko pomagal, toliko nekih boljših pripomočkov od pametnega telefona, da je ta pot veliko bolj opogumljajoča, vsaj na začetku. In zato je pač vse, kar se tiče glasbe, ne vem, programa, vašega prizadevanja za demokratizacijo tega, ne vem, zdravila, bom rekel, pohvalno. In ljudje v bistvu zato, da si nekaj dovolimo v svojem življenju, moramo čutiti, da je to sporočilo relevantno in da je poistovetljivo. In zdaj tu je seveda največja barijera, ta umetno zgrajen elitistični zid skozi zgodovino. In Slovenci smo odlični v odrekanju stvari sebi in potem, če ta prvi odamo stran, postanemo specialisti v drekanju, ne? In to je naš osnovni modus. Se pravi, odrekam si nekaj, kar me razveseli. Odrekam si nekaj, kar je, ne vem, užitek simfoničnega orkestra. Odrekam si svojo rast, odrekam si svoje boljše počutje. In potem pride drugi del, ne, da drekamo o tem in tem. Se pravi, jamramo. In če zmoremo narediti ta preskok, ej, v filharmonijo lahko gre marsikdo, lahko gre vsak. Ne? Ko če bo rekel, zdaj govori elitistično, kaj pa vsi, ki si ne morejo privoščiti. Če je bil, bil dimnikar takrat zraven, ko se je stvar ustanovila. Se da. Ne. In zdi se mi, da pač namesto petkrat na pivo rajš privarčevati za vstopnico v filharmonijo in peljati otroke, da doživijo to, kar ljudje smo. Ker glasba je zgolj izkušnja biti človek. In to se mi zdi pomembno razumeti. Nihče ni tu izločen, nihče ni tu rezerviran, da tega naj bi smel slišati, poslušati. Zato, ker to nagovori naše bistvo. In vsakršni poskus širjenja tega izgol, izza zidov te hiše je opolnomočenje, je budrenje, je to, da pripadamo, da sodelujemo, zdravo sodelujemo in rastemo. In to se mi zdi odlično. Tako da, hvala za vaše prizadevanje. Hvala tudi tebi, Aljoša, ja, za te zanimive misli in pa tvoje mnenje. Nam to veliko pomeni. Zdaj, mi bi ti radi tudi prišarali eno novo izkušnjo in sicer bi te povabili na en kreativni glasbeni sestanek. Dobro. Med člane Slovenske filharmonije. Če si za?
z največjim veseljem. Odlično. In s precej treme. Improviziranje glasbe je takrat, ko začneš špilati in ne veš, kaj boš zaigral. To se razlikuje od tistega, kar smo ponavadi navajeni v orkestru. Imamo vse pripravljeno, vse napisano. Improvizirati glasbo je takrat, da igraš čez glasbo nekaj, kar ima smisla, ampak ti si izmišljuješ v tem trenutku. In to je zelo tudi zabavno, zanimivo. Zadnjih 200 let mogoče šele, da ni improvizacije v klasični glasbi, prej je bilo. Bach je bil znan kot improvizator, Mozart je bil fenomenalen improvizator. 19. stoletje takrat je veljalo, da glasbenik tudi mora znati improvizirati. Ta način uporabim za ustvarjanje glasbe tudi. Odvisno, koliko poznaš glasbo, odvisno, koliko razumeš, kaj glasba rabi v tem momentu in da to tej glasbi ponudiš. Aljoša, dobrodošel na odru Slovenske filharmonije med člani orkestra. Zdaj ponovat v podcastu 1, 2, 3 bis vedno gosta postavimo pred nek izziv. Danes bo mal drugač in sicer tudi člana orkestra bosta postavljena pred nek določen izziv, ker izvajali bomo oziroma boste tvojo avtorsko skladbo. Res je, prej sem govoril o področju udobja in rasti, ki je ravno prav izven tega področja, tako da res me veseli in v izjemno čast mi je danes biti v družbi takšnih izjemnih glasbenikov, ker bom jaz pač predstavil neko strukturo ene svoje skladbe in potem jo bomo probali skupaj ušpičiti v živo, tako da... Imam precej treme, kot sem že povedal, ampak poskusimo. Evo, uvod je nekak takšen. In potem gremo v en bolj ritmični del. S. Kaj? Majestorno. Dobro, ok. Glede na to, da ne morem jaz transponirati, vidva pa znata, okay. Bom, če ostanem v S-u. Okay. Slabo to kaže, slabo. Polje pa en tak, v bistvu, malo grandiozen, pompozen del, tako kot moja frizura. Polje pač nekega drobencljanja, pa zaključimo, ne vem, kak... Ok, sem tega imam. Smo ready? Ja, smo. Ok, mi smo ready. Ste zihar? Je to vaš zadnji odgovor. Dame in gospodje, izjemen kreativec na večjih področjih, danes pa premierno na odru Slovenske filharmonije, Aljoša Bagola in člana orkestra Slovenske filharmonije. Gospodje, naj se zgodi moment.